Naš program je utemeljen na demokratičnih principih, zasnovanih na akciji Slišimo vas. Na tej osnovi smo postavili nov začetek, ker po 30 letih neoliberalizma ostaja za nami razprodano, poceni razprodano državna lastnina in povečane socialne razlike. Pred nami so štirje koncepti prihodnosti Slovenije. Prvi je nadaljevanje sedanjega stanja, koncept, ki temelji na obugljivem in poslušnem državljanu, na katerega lahko oblast kadarkoli zvali krivdo za svoje napake in zablode. To živimo zdaj in tega nočemo več. Drugi je koncept stare liberalne zgodbe, zlizane z velikim in špekulativnim kapitalom ter mešetarjem z državnimi podjetji. Ta koncept je uspešen samo, ko se privatizira davkoplačevalski denar in ko se mora socializirati njegove izgube. Čas je, da izrečemo tem konceptom odločen ne. Kot odgovor na vse te stranpoti se ponuja precej radikalne rešitve v korist ljudi, ki pa temelijo na državnem skrbništvu, nad družbo in nad gospodarstvom, podržavljanje in tako naprej. Kljub plemenitosti teh idej ta pot ne bo dala dobrih rezultatov. No začetek je zato lahko edino utemeljen na socialdemokratski platformi, ki vidi reševanje nakopičenih izzivov od gospodarskih, ekoloških, socialnih in družbenih samo v skupnem in tvornem dialogu med državo, civilno družbo in gospodarstvom. Smo za podporo izvoznikom, malim in srednjim podjetjem, družinskim podjetjem, startupom, skratka podporo vsem, ki živijo od svojega dela. V programu smo se oprli na najbolj napredne nove koncepte in modele, ki zagovarja produktivni kapital na Zahodu, ki vidi prihodnost tržne ekonomije v tvornem sodelovanju vseh deležnikov, kapitala, zaposlenih, okolice, v kateri delajo, ter okolja, na katerega vplivajo. Na drugi strani pa vidimo prihodnost v lastnih tradicijah in vrednotah, na katere smo že skoraj pozabili. Podpiramo razvoj ekonomske demokracije, zadrug, sodeležbo delavcev v lastništvu podjetij in pridelitvi dobička ter odgovorno družbeno delovanje podjetij. Pri tem pa smo se naslonili in v svojem programu citirali med drugimi tudi Janeza Evangelista Kreka. Kljub temu, da ne spada v našo ideološko polje, je pa v težkih časih naredil ogromno za obstoj slovenskega kmeta in obrtnika. Nam ni cilj oblast zaradi moči in denarja. Nasilje je uspešna in solidarna Slovenija. Platforma, ki je odprta za vse, demokratične in dobro misleče.